All right. Okay, does your arm ever get tired from vlogging like that? Ja, oh, stari. Ker snemam, mi gre prav na entra, ker polko v osmo pa deveto že probam, vse boli, pa pa menam. What was the most intense security you had to go through? Empire State Building. Nobeno letališče, noben dogodek, noben predsednik, nihče. Empire State Building, prijem tja noter, priješ, stari. Do you respond to all the Instagram messages you get? Če mi kdo piše na Instagramu, vedno in brez izjeme odgovorim. To drži. Do you get people who won't stop messaging you? Na vsake 20 ali pa 30 ljudi, ki mi pišejo, se najdejo tisti, ki bi se pogovarjali včasih tudi vsak dan. Tako zjutraj dobim in... In jaz val, lej stari, cool, dej, če imaš kakšen vprašanje, mi ga postav, ali pa imam pa naprej, ker imam res ful dela, predvsem pa moram res veliko ljudem odgovoriti. Do you ever need a break from social media? Družabno mrežje so mi cool in ne rabim pauze od tega. Se mi zdi, je, ne ve, Instagram je še posebej všeč, ker tam so ljudje kratki pa jedrnati. Na Facebooku se pa ljudje ful bolj razpišajo. In včasih rabim pauzo od Facebook sporočil, to pa je res. Ker so dolga in vprašanja so zapletena in včasih rečeš, ok, en teden, pauzo, ne morem več, pol nadaljujem. You make videos that were recorded weeks or months earlier. Do you intentionally save some videos for later? Ne, veš kako je? Ker jaz posnamem vlog, si želim, da bi šel čim prej gor. In včasih se to mora zgoditi, zato s kakšnimi vlogi kar prehitim. Recimo dva tedna, oziroma prejšnji teden sem bil na Dunaju, sem objavil vlog za Huawei, pa bi moral ta video... po vseh pravilih čakati meseca, pa mesec, pa 10 dni, ampak načeloma je moja želja, da ga dam čim prej gor. Eni pa pač počakajo, ker ne moreš vsak dan odpijati 10 vlogov. Do you ever feel like throwing your phone against a wall? Lej, telefon je moj najboljši prijatelj, pa včasih tudi sovražnik, zato ker včasih moraš znati presekati, pa je to ful težko, ker bi se rad posvetil ljudem, ampak takrat moraš pa dati na tehnico, ne, kdo je bolj pomemben, tist, ki te spremlja, a tist, ki s tabo dejansko živi, pa je del tvoja družine, tako da... Ja, telefon bi včasih vrgu stran, pa ga pa lepo odložim nekam. What's the easiest part about your day? Najlažji je iti spati začeti, najtežje je vstati. Ne, najlažji je ustvarjati zame, ker v tem najbolj uživam. In ustvarjanje je stvar, ki pride zame naravno in v tem uživam, zato nimam občutek sploh, da delam, ko vlogam. And what's the hardest part about your day? Najtežji del dneva je itak zjutraj, ki je treba vstati. Se vem, da se klišejsko sliši, ampak jaz bi rad spal vsak dan. Pa zelo težko se je soočiti s svojimi strahovi, ne glede na to, kakšni so. To je pa ful težko. Zelo težko je včasih priznati, da te česa straha, pa da se česa bojiš. To, poleg ustajanja. V8 or flat 6? Oh, ja. I'm sorry, this is a complicated subject for me. V8 ali flat 6? V8, valjda sam zaradi zvoka. Jaz si že od otroštva naprej želim imeti avto, ki bo b delo. Skos. S toga ne bom hitro vozil, sem b hočem poslušati in mogoče se mi to enkrat resnič. What was the most awkward encounter you had with a fan? Nerodno srečanje s fanom. Ni ga bilo, ampak se je pa že zgodilo, da je nekdo me srečal. To je bilo na Meetu in da se je hotel pogovarjati z mano ves čas. A veš, ko priješ ti na Meet oziroma ga imaš, pride ljudje, se pogovoriš z njim in greš naprej, da daš drugim možnost. No in ta oseba je pa želela se z mano pogovarjati ves čas in mi je sledila, se to ni dolgo trajal, 10-15 minut, ampak v enem trenutku sem mogel reči to prosti, zdaj pa se moram pogovoriti še s kom drugim, ker so to drugi prišli zato, da bi, ne vem, se slika z mano, dobil moj autogram ali pa kaj podobnega. Which car surprised you the most in a positive way? Pred več kot 10 leti je Renault obudil znamko Dacia. Dacia se pravzaprav pravilno reče. In takrat je bilo veliko ljudi, ki so iz te znamke delali norca. Jaz sem pa iz danes na YouTube ratu njihov fan, zato ker se mi zdi, da smo že malo pozabili, da je lahko razmeroma sodoben avto tudi zelo preprost, pa vsem zelo učinkovit. What's your favorite ritual? Nimam obreda. Ne, imam obred. Najljubši moj ritual je, pa se ne zgodi pogosto, zjutraj poležavati s Tino na postelji ali pa dati mojo hčerko zvečer spati. Current addiction. Lej, jaz sem odvisen od veliko stvari, ne, niso samo avtomobili pa basket. V tem trenutku je to zihar Game of Thrones, ker sem začel spremljati en mesec nazaj in ne znam nehat gledati, pa bi moral, ker bi mogel daj tudi kaj narediti. Favorite movie? Najljubši film, po mojem, Shawshank Redemption. Zato, ker se mi zdi, da je tako zanimiv, ni težek, obenem te pa uči potrpljenja, pa tako vizije, pa tako, dej, zamisl si eno stvar, pa je spel do konca, tudi če traja dolg čas, tako se mi zdi, da ima, dej, ful coolski film, ki bo tudi čas zelo dobro prenesel, bo tudi čez 100 let še zelo gledljiv. Your favorite series? Najljubša serija, po moje, Comedians in Cars Getting Coffee, ne vem, ogromnih je.
The last movie you saw in theaters? Zadnji film, ki sem ga gledal v kinu, s Tino sva šla gledat Mission Impossible. A veš, jaz se ponovat, jaz gledam vse filme, rad, tudi če so cheesy romantične komedije, Tina mora pa vsak časa stisniti zube in to, kar tih je. Najbolj grozno je pa to, da mi film sloh ne bi toliko všeč. Next. The last movie you fell asleep watching. Jaz zaspim vedno. Ne vem. Ne moram ti odgovora, ker sem spomnil. The best part about hotels on the road. A veš kaj, ko prideš v hotel, je vedno posteljnina sveža pa čista. In to je deleč najbolj kulska stvar. Če pa ful posebej fancy hotel, pa pol, ko ti razmečeš posteljo, pa greš na tiskovno konferenco, prideš nazaj, pa je spet postlana. The best thing about your fans. Pri mojih fanih mi je najbolj všeč njihova energija pa iskrenost. Mislim to, da nekdo pride do tebe in ti reče, ej, meni je res toliko všeč, ko mi daš tistih 5 minut na dan, da nekdo pride tako iskreno do tebe in ti pove, kaj ima od tega, da gleda tvoj vlog, to je najboljši feedback, ki ti da pol power za naprej. Do you ever go back and watch your old videos? Če gledam svoje vloge za nazaj, ja, ampak zelo redko, ponovat pa ena in istega. To je pa tist, ki so šla z Avo na road trip. Vse so že govorila o tem. What is a very proud moment in your career? What are some of the moments where you feel really proud? Ponosni trenutki moje karijere, vsakič, ko prehtim ali pa premagam v kakšni tekmi, ponovat vožnji na čas, katerega koli od novinarskih kolegov sem ponosen. Ampak večje vrste ponos je pa to, da ljudje, ne glede odkot so, ko vidijo moje delo, ali je to resen članek, fotografija ali pa vlog, da ga cenijo, pa da ga pohvalijo, še posebej, če so to ljudje iz avtomobilske industrije, ki res vedo, zakaj gre, ko prije do tehnike, tehnologije in tako naprej. In to so najbolj ponosni trenutki, kar se karijere tiče.